vraga, pokaži mi kaj boš. Se pošilkal, se postil, se bojeval. Si prišel za me, Nikolak, s kakranjem v grob se posa z mano. Bi, ti, bi, ti, ne, bi, ti, ne, ti, ne. Umriti, spati, umriti, spati, nič več. Koga boste volili? Sovražite me kakor točo in bojite se me kakor toče. Kadar vidi tako oblačnega človeka, me zdravi strahovita želja, da bi ga ugriznil nogo, ugriznil tako, da bi maho malo pustil na ta reč čelo. Koga prona je narodna, gaziti mora človek v plenu krvi in ob solzah. Pa s njim bo luč. Noben morilec še ni moril pri luči. Kdo ga je ubil? Jaz. Kadar! Ali si znal? Kdo mi očita neusmiljenost? Je sam preslapotan, da bi bil neusmiljen! Njegova očita? Obrisite se. Medicinska sestra leži v sprednji v tragični in definitivni legi. Vendar vse kaže na to, da se je tukaj bil boj. Storilec? Ernest, kjer je Ernest? Pravi bom Einstein. Zakaj? Ker se ima za Einsteina. Moram ga zaslišati. Ni mogoče. Možakar je vendar zadavil medicinsko sestro. Kaj je od Boga srca Doroteja prišla na naslednji, resim si naslednji se jo. Sem jo. Začela je nekaj sumiti in si sama podpisala smrtno obsodbo. Najizmerno obžalujem te, da bodo. Razumem. Kaj si ukaz? Seveda. Torej, v javnost so pricurljale informacije, da se v vašem zavodu dogajajo določene nepravilnosti oziroma nekorektnosti oziroma nekateri viri navajajo celo grobe kršitve človekovih pravic. Doktor. To se vedno zgodi, ko se laična javnost začne mešati v stroko in ne razume postopkov in metod zdravljenja. Hoče samo povedati, da nimate pojma. Nisem nor. Severin Drohojovski. Poljski vstajnik imigrant, ki si je leta 1830 strahotno dvakrat zlomil nogo. Oprostite, ampak jaz nisem noben Drohojovski, jaz sem Simon Weber, ki le proučujem poljskega vstajnika Drohojovskega, ker sem pač zgodovina. Živuj. Kako je z nogo? Je bolje? Tale noga je čisto zdrava. Tale tudi. Ja, tale tudi, lahko odbrcne moriče, ne verjamete. Že, ni se tako zgodi. Je. Ni. Je. Ni. Je. Žilo! Sploh veš, kje sem jaz. V norišnici! In to bojo ni čudni, nekega posebnega tipa. Simon, zberi se, prosim te človek, zberi se.